Vedno se je treba vprašati, kaj določen kraj že turistično definira in kaj je treba še postoriti. Kostanjevica na Krki je najbrž najbolj prepoznavna zaradi svoje unikatne lege ob Krki. Potem je gotovo vse to, kar je povezano z umetnostjo v tem kraju. Potem je to gotovo vinogradniška kultura s cvičkom na prvem mestu in kulinariko, ki sodi zraven. Mislim, da bo morali prebivalci Kostanjevice spoznati, da je turizem pravzaprav njihova edina možnost, v kateri se bojo lahko našli, ne samo v predstavitvi, ampak tudi v svojem ekonomskem pogledu. Bogata je sicer zelo kritičen do imenovanja Kostanjevice kot dolenjskih Benetk. Zakaj sem zelo kritičen do tega? Zaradi tega, ker Benetke so samo italijanske Benetke in mi se moramo vprašati, a mi našo Kostanjevico poznamo do te mere, da jo lahko kadarkoli in kjerkoli postavljamo ob bok italijanskim Benetkam. Bogataj priznava, da je veliko že narejenega, celovito pa bo Kostanjevica na Krki turistično zaživela takrat, ko bodo povezali vse vsebine. Ker če bo oni živeli s svojim krajem tako, kot je treba, potem bo vsak, ki bo ta kraj prišel, tudi zadovoljen, bo tudi odhajal iz njega z novimi spoznanji. Predavanje profesorja Bogataje je sodilo porazstavni del programa Kostanjevica na Krki obrazi arhitekturne dediščine, ki ga bodo nadaljevali tudi prihodnje leto.